Dobrodošli v Šokcast. Moje ime je Petra Kalan in vi spremljate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od vsebine. Danes je v moji družbi igralec, producent, improvizator, voditelj, ljubiteljski kmetovalec in po besedah njegove najljubše sovoditeljice en tak sočen intelektualec. Z mano je Miha Brajnik, lepo pozdravljen. Živijo, hvala lepa za ta kičast uvod. Kaj praviš na to? Nina Osenar te je tako enkrat spomenovala, da si sočen intelektualec. Kaj s tem mislila? Ja, to morate njo vprašati. Jaz mislim, da z Nino imamo en tak globok odnos, da se vzajemno zelo spoštujeva in eno drugmu imamo zapovedati same superlative. Tako da mogoče midva nisva ta prava človeka, da naju sprašujete o en drugmu. Ker bodo same pohvale. Superlativi. No, k Nini, vodenju in vsem tem se še vrnava, ampak za začetek ne moramo mimo teh predmetov, ki si jih prenesel. Kaj si prinesel, katere predmete, ki te nekako predstavljajo, ki imajo zgodbo? Ja, to so 3 stvari, ki so mi zelo ljube. In če začneva kar na moji desni, tole je bejzbolska rokavica pa bejzbolska žogca. Ne vem, če si jo že kdaj videla, lahko pogledaš. Ja, samo v filmih ameriških. Nosi zato, da potežkaš, pa da vidiš, kako je to trdo. To je pa usne, lahko to daš na roko, probaš. To je rokavica za infielderje, se pravi za tiste igralce, ki igrajo znotraj igrišča. Jaz sem navdušen ljubitelj športa. To moraš dati vedno na levo roko, če si desničarka. Levičarka sem. S tisto, ki mečeš, imaš žogco, s tisto, ki loviš, imaš pa rokavico. No, zanimivo. Zelo rad spremljam šport, že cel življenje. Od športov imam najrajš košarko, jo tudi igram. Vsak let, če se le da, grem na kakšno tekmo Eurolige ali pa na kakšno evropsko prvenstvo, svetovno, če je blizu. Letos upam, da bom šel na Poljsko, kjer je Slovenija igral v predtekmovalni skupini evropskega prvenstva. Na bucket listu imam pa tekmo končnice NBA lige, tako da to bom šel. Sem ogromen ljubitelj NBA lige in velikrat zvečer, kadar ne morem zaspati, v glavi premlevam statistike igralcev, ki jih spremljam že 30 let. Ampak šport, ki sem ga pa treniral, je pa bejzbol. Tako da to je moja rokavica, moja pozicija je bila shortstop, to se pravi, bil sem zraven druge baze. Za bejzbol me je v bistvu navdušil moj mlajši brat, ki ga je prvi začel trenirati. To je bil en tak šport, ki tudi danes nima neke hude veljave v Sloveniji, pa tudi v Evropi ne roko na srce, ampak v Sloveniji toliko manj. Je pa zelo, zelo meni ljub šport, ko ga enkrat spoznaš, ko spoznaš pravila, ko vidiš, kakšna je ta dinamika. Seveda ne v obliki, kot ga pokažejo na ameriški televiziji, kjer je več poudarka na komerciali, pa je okroman enih pauz, pa menjav, pa tako, da to raztegnejo čim dalj, da ljudje čim dalj gledajo, plačujejo in tako naprej. Zelo zanimiv šport, zelo dinamičen šport, zelo ga priporočam. Jaz sem treniral v klubu Ježca, na Ježci. In takrat je bilo v Sloveniji 4, 5, 6 klubov in smo imeli eno tako mini ligo in smo igrali, tako da je bilo lušno. Vsak teden še igram košarko, bejzbol pa v bistvu enkrat na let, ponovadi, ko ima moj brat rojsten dan, on naredi piknik, pa potem povab že itak te prijatelje, ki smo skupaj trenirali, pa še ene par drugih, ki niso, pa poznajo šport in potem rekreativno malo igramo, pa še otrokom pokažemo, kako se igra in tako naprej. Torej tvoja 2 otroka poznata pravila bejzbola? Pravila še nekaj sta premejhna, ampak ga pa imata pa rokavice in z nečakom ga zelo radi igrajo, ker to drugače rabiš zelo veliko ljudi, da igraš, jih je 9 v eni, ko napada, pa 9, ko branijo, pa tako naprej, ampak oni 3 si pač žogco malo podajajo. Zelo zanimivo, sem pričakovala kakšno košarkarsko žogo, ampak tole se mi je pa kar presenetilo. Ja, tisto bi bilo preveč očitno, po moje. Ko pa ne igraš bejzbola ali gledaš košarke, igraš košarke, pa igraš družabne igre, sklepam? Ja, to malo sem nerda, kar se tega tiče. V srednji šoli, hodil sem na gimnazijo Vič, sem v prvem letniku spoznal 5 sošolcev in od takrat naprej smo postali najboljša družba. Na 6 smo še zmeraj najboljši prijatelji, kljub temu, da nas je življenje tudi razselilo, pa zaradi obveznosti se tudi dosti manj vidimo, ampak enkrat ali pa 2krat na let imamo tako imenovane moške vikende, ko gremo nekam, da imamo mir in
bolj kot ne igramo naseljenci otoka Katan. To so ti moški vikendi, To so družabne moški igre. vikendi. Ja, Potem žene nič ne skrbi. ne, kdaj nas še celo pogumno, pa pejte kaj ven, dajte ga kaj sred, ne pa da. Ampak vedno ena stalnica pri nas je, to je sicer igra za dva, ampak je to praktično, da sem jo prinesel. Obstaja ogromno variant naseljencev, osnovna, razširitvena, potem so vitezi, potem so moreplovci, vesoljska Katana. Klaus Tauber je naredil to igro in za mene je to najboljši board game vseh časov. To je strateška igra, ne? Moram priznati, da ne poznam prav. Ja, mečkan je na srečo, ker moraš vse metati kocke, pa se odločiti za neke stvari, ampak ja, strateška igra je. Gre za vedno zmaga nekdo, ki doseže določeno število točk, točke pa dobivaš s tem, da se širiš na svetovni mapi. Svet pa ni nikoli isti, ker so to šestkotniki, ki jih sestavljaš, jih obračaš in tako naprej, tako da nikoli ni svet isti, nikoli ni mapa ista. Kako dolgo je trajala najdaljša partija te igre? Igrali smo vesoljce, ko smo jih prvič dobili, takrat v bistvu sploh ni bilo, to je bilo, mislim, da konc 90-ih, začetek 2000, smo na sejmu na gospodarskem razstavišču kupili takrat za nezaslišanih 60 €, se mi zdi, nemško, v nemščini, ker v slovenščini sploh še ni bila, in je bila po besedah prodajalca to prva in edina za prodajati verzija. In smo jo mi kupili. Tisti smo igrali dobrih 6 ur. Je bila, več kot 6 ur je bila tista igra. 4 igralci. Zelo zanimivo. Nikoli me ni nihče povabil na igro. Ja, se to je, ne vem, te starejše so bile Stratego ali pa Riziko, če si kdaj slišala, so podobne na podoben način. Ta je mogoče majčkeno bolj sofisticirana, ampak po drugi strani pa tudi lažja za igrati. Otroke že kaj navajaš na to, da boste kdaj imeli družinske večere in boste še Ja, samo otroka sta še toliko majhna, da ne moramo skupaj igrati. Ni prav, da nekako se spuščaš na njihov nivo, pole brez veze. Bom počakal še kakšen let, da bosta oba dosti stara, pa bomo igrali. Igramo druge igre, ki so bolj primerne za to starost, Katana pa še ne. So ti kdaj te strategije, odločitve pomagale tudi v življenju? Si kaj prenesel teh taktik? Mislim, to sigurno, v poslovni svet? Ampak v življenju ti se ne zanašaš preveč na srečo. Aha, se ne. Poskušaš se ne. Mislim, to je bolj tako, na trhlih tleh je, če mi bo znesela. Pri tej igri je pa kar veliko odvisen tudi od sreče, predvsem kako kocke padajo, kakšne številke dobiš in tako. Tako da v življenju se poskušam ne preveč zanašati na srečo. Bolj na strategije in Ja, hočem biti svoje sreče kovač, ker mogoče v mladosti si več stvari prepustil ali pa si se mogoče rekel, se bo, pa si se pol daj v peku, pa je bila to dobra šola za naprej, pa poskušaš pol čim več imeti niti v svojih rokah. In pa tretji predmet, tale me pa še posebej zanima, Ja, to je nek kostum. tako je. Jaz sem v drugem letniku srednje šole so me povabili, če bi prišel na avdicijo za gledališki krožek. In sem prišel, bolj iz ferbca, kot pa, da sem bil odločen, da bom se s tem ukvarjal. Na vajo je prišel ena punca, je bila soseda, mislim, da v Murglah takrat, Borisa Kavace. In ga je prosila, če bi lahko prišel na prvo vajo, da bi nam neke smernice dal, da bi po drugi strani bi se tudi malo pokazala, lejte, koga jaz poznam, pa sem prepeljala. Boris je bil takrat ta glavna zvezda pri nas, gledališka in tudi filmska in televizijska. Tako da iz tega stališča smo bili vsi malo smo bili malo starstruck, ampak ko je dec odprl usta pa nam začel govoriti, je bil totalno skoliran. Nič pretenciozen, nič vzvišen, zelo to the point, in je meni rekel, ker je tekst pa on že prebral, preden je prišel, vzeli smo od Woody Allena dramo Bog, naslovom. To je ena taka drama, ki klasičen gledališče združuje z neko staro grško tragedijo in ima tudi te elemente zbora, Deus ex machina in tako naprej. No in on je meni rekel, ti bi bil super kralj
in enemu soigralcu tipa super stražar, vidva kot par bosta funkcionirala. In ni nama vžugal, ampak je predlagal. In midva so to z veseljem sprejela, jaz sem bil kralj in to je prvi kostum za prvo gledališko vlogo. In sem si ga prav vzel. Kako si prišel do njega? Vzel sem ga, ko je bilo polastninil. Padel je z kamiona, ker sem zapustil srednjo šolo. Te vrste, ja. Imam take lepe spomine na njega, pa še v lastnem fundusu je najdel prostor. Samo roko na srce, od takrat ga nikoli nisem nucil za kakršenkoli projekt. Imam pa ga bolj, po eni strani si pravim, nikoli ne veš, če 7 let ti vse prav pride, po drugi strani pa malo sentimentalne vrednosti, kot res prva stvar na tem področju, ki je ratala moja kariera. In od tam je šlo samo še navzgor. Ja, navzgor pa na vse strani, mislim, razširil se. Kako se je nadaljevala potem ta pot? To je bil nek simboličen začetek. Ja, simboličen začetek, potem druga predstava je bila že malo bolj resna, potem se je pa srednja šola končala in smo mi na gimnaziji Vič, 5-6 ljudi nas je rekli, mi bi pa to še delali, ker smo šli eni na FDV, eni na računalniški faks, eni na filofaks, eni sploh niso šli in smo rekli, mi bi pa želeli to obdržati, ampak nismo imeli tistega skupnega imenovalca, ki je bila gimnazija, pa toliko ur na dan skupaj biti, pa možnost logistike, ki nam je nudila srednja šola, to se pravi neka dvoranca, enega mentorja, pa ne nazadnje tudi vso logistiko zraven tega, smo mogli na hitro se pri 19 osamosvojiti. In smo najdeli, ker so bili 3 od teh 5-6 so bili z Vrhnika, in na Vrhniki je bilo dosti lažje, kot v Ljubljani dobiti en plac, pa podporo, če rečem podporo občine. Lokalne skupnosti. Tako, podporo lokalne skupnosti. In smo dobili prostor v Cankarjevem domu na Vrhniki, ustanovili smo društvo oziroma naredili gledališko skupino in začeli tudi resno se posvečati, da smo imeli enkrat, 2krat na teden vajo, na katero je bilo pač dosti težje nam iz Ljubljane hoditi na Vrhniko, ampak smo imeli pa nek cilj, ki nas je gnal, da smo to vzdrževali. In potem smo naredili Dajmo stisniti teater, to je bil vrhniški teater, s katerim smo začeli. Naslednje leto smo šli v Impro ligo, ki je bila v KUD-u France Prešeren. Smo bili najmlajša skupina, tekmovali smo proti Radiu Študent, Ani Monroe, to so bili veterani za nas, pa oni so ledino orali. Po Impro ligi smo pa z resnim nastopanjem na neinstitucionalnem področju v Sloveniji, na Linhartova srečanja in tekmovanja smo se redno prijavljali, tudi dobili zlato priznanje. Je pa potem bila neka logična pot, nek korak naprej. Eni od teh so šli na akademijo, postali režiserji, še zdaj delajo na tem področju, drugi smo ostali bolj v izvedbeniškem sektorju, to se pravi, en naš fant je postal scenograf, samouk bolj kot ne, je tudi dobil Borštnikovo nagrado, tisto predstavo, ki jo je pripravil scenografijo. Nekaj nas je šlo pa v te ustvarjalno izvedbeniške vode, to se pravi, da delujemo v ozadju kulturno-umetniškega uprizarjanja in uprizarjamo. Se pravi, da smo igralci, scenaristi, režiserji, producenti, organizatorji in tako naprej. Kdo so to kakšna znana imena tudi poleg tebe, se vidi? Ja, trenutni direktor Lutkovnega gledališča Mare Bulc je bil eden od teh, scenograf, ki sem ga omenil, je bil Damir Leventič, je Damir Leventič. Iz te naše skupine je pa še Sašo Rajakovič, on je pa Čifuri Raus igral monodramo, ki je imela več kot 500 ponovitev, zdaj drugi del igra in tako naprej, tako da to so ta imena, no. Kot si rekel, po srednji šoli ste se malo razpršili, ti si odšel na FDV, politolog? Ja, mene je vedno fascinirala, meni se zdi, da sistem, ki je nas izobraževal in vzgajal, je bil zelo dober. Odrasel sem v Jugoslaviji, jaz sem rojen Jugoslovan in ta sistem mi je dal neke vrednote, ki se mi zdijo sploh napram, kar se danes daje vrednote otrokom, da sem imel izredno srečo in da sem zelo dobro odraščal. Bil sem vzgojen v nekem kolektivizmu, v neki nesebični sredini, ki je zagovarjala skupino in ne posameznika. Danes gledam te otroke, to so
totalni individualisti. Nepripravljeni na kakšne hujše zadeve, zelo nepripravljeni na deljenje, na neko žrtvovanje, ki je bilo nam totalno normalno. In ta sistem je mene tako naredil, da sem si rekel, jaz bi pa tudi rad nekaj nazaj dal. In sem pač po moji logiki mislil, da bom lahko največ vračal ali pa nekaj naredil, z nekim delom v eni javni službi, z neki politološki osnovi. Zato sem šel študirati politologijo. V osnovni in srednji šoli sem bil od 12 let, sem bil 11 let predsednik razreda, tako da sem tudi tam že majčkeno sešel te vzvode politike. Po 2 letih na FDV-ju sem jaz ugotovil, ker sem vzporedno sem se pa bavil z igro, da je politolog in igralec sta si zelo podobna, oba morata nastopati, oba govorita resnice in neresnice, ampak igralec v trenutku, ko stopi z odra, resetira, je tabula rasa, ni več tisti lik, ki je bil na odru. Politik je pa zjutraj še zmeraj kurba, ni kar naenkrat vse lepo, pa je obljubljal neki prejšnji večer in se mora zdaj tistih obljub držati, v veliki večini se jih ne drži in štarta naslednji dan spet v igri, da je vse v redu, da je vse prav. In se mi je to zdelo zelo nehigienično in sem potem pustil in sem se posvetil popolnoma igri, vpisal sem se na akademijo, nisem bil sprejet. Kaj te je stalo vpisa? Sprejema? Jaz sem takrat nabasil na Koruna kot glavnega odločevalca, kot vodjo komisije. To je pa starejši gospod, zelo konzervativen, zelo old school bi rekla, ne. Jaz pa nisem bil old school. In jaz mislim, da največji problem realno je bil ta, da sem jaz do trenutka, ko sem šel na sprejemne izpite, že imel 5 let izkušenj nastopanja na odru, na televiziji in tako naprej, in sem bil do neke mere že majčkeno izdelan kader. Na AGRFT-ju imajo pa radi glino, da jo potem oni iz nule naredijo v nekaj. Jaz to popolnoma razumem, to spoštujem. Obdržal sem zelo dobre stike tudi z nekaterimi profesorji, ker za razliko od klasičnih faksov na akademiji je vse bolj povezano družinsko, bolj kohezivno in ti si, ko hodiš na ta predavanja niso samo predavanja, ampak so bolj druženje ene skupine ljudi, ki potem 4 leta skupaj dela in so me tudi velikokrat te prijatelji povabili zraven, da sem hodil na kakšno predavanje ali pa na kakšno neformalno druženje, na njihove produkcije in tako naprej. In obdržali smo ta stik, vse je bilo v redu, sam pač nisem nikoli faksa naredil. Zdaj, izkusil si različne sfere te umetnosti, igranja, od odrov, televizija, impro, lige, ulično gledališče. Kje si bil najbolj ti oziroma si se najbolj našel, kje najbolj uživaš? Ali ti je vse to v veliko veselje? Če bi rekel, da mi je vse v isto veselje, bi lagal. Ampak so pa razlike zelo majhne. Recimo otroško gledališče mi je zelo ljubo, zaradi tega, ker iz otroka ti dobiš iskreno reakcijo, po drugi strani so pa najtežje občinstvo, ker otrok ne bo znal biti diplomatski pa malo počakati, ampak če ga ne bo nekaj zanimalo, če mu nekaj ne bo dobro, bo po nosu vrtati, okrog gledati, laufati, začel karkoli, glasen biti. Tako da otroška predstava je kar zanimiva, interesantna in jaz mislim, da bi vsak igralec mogel kdaj probati, da ni to nek, to je pa brez veze, to je pa za otroke lako čemo. Ne, to je, mora biti tako, kaj je. Tako da imam veliko spoštovanje do tistih igralcev, ki se ukvarjajo z otroškimi predstavami, z lutkovnimi predstavami, je to kar zelo naporna zadeva. Ulično gledališče mi je izredno blizu, z Ano Monroe, ki je organizirala razne Ane Desetnice, Ana Mraz pa tako naprej, sem velikokrat sodeloval, smo z različnimi predstavami sodelovali tudi mi. Najbolj sem ponosen na predstavo Počivajte v miru, ki govori o 3 pogrebnikih. Dobili smo, bilo je pa tako, da je klical en prijatelj s Kamnika in rekel, jaz sem dobil eno krsto. In je model od lokalnega
pa ni tisti pogrebni zavod, ampak prav krste delajo. Tako je dobil eno res kičasto krsto. A jo nekdo ni potreboval? Ali? Jaz mislim, da so jo naročili, pa so pa videli, pa so rekli, ne, nekaj drugega. Ne. Oni so pa to imeli in noben jih hotel te krste, ki je bila, res je bila kičasta, taka naborki, pa zrezlana, pa noter, najbrž zelo draga, ampak res nisem imel kaj z njo in so jo njemu dali, ker so vedeli, da uporablja vse te stvari. Smo se potem dobili Goran Žilavc, Goran Završnik in jaz in smo sami napisali na rekvizit predstavo. Ne. Iz tega rekvizita smo izhajali in smo naredili predstavo. Gostovali smo Nemčija, Avstrija, po Evropi smo gostovali po raznih festivalih in to je ena najljubših mojih predstav. In kako gre zgodba, če lahko na hitro? Ja, mi trije smo pogrebniki, ki pridemo s krstom in hmalo se ugotovi, da nas pošilja Bog, ki nam daje vedno po nekem brezžičnem signalu pride v krsto nek papir, na katerem piše ime človeka, ki ga moramo mi dostojno pokopati. To se pravi, ga moramo prvo ubiti, potem ga moramo pa pokopati. Ne? In prvo ime najdemo človeka, ki je tam, vse to naredimo, potem pa čakamo na naslednji klic pride pa neskočen papir. Je pa na pol nebeški potop, je pa neka čistka. Ne? Armagedon. Recimo Armagedon, je treba pa spucati veliko ljudi. In potem se mi, Goran je šef, on bi jih postrelil, jaz sem potem njegova desna roka, moj predlog je, da jih z kemičnim plinom ubijemo, pa se tudi to ponesreči, ampak obakrat se ponesreči zaradi tega, ker vajenc Goran Žilavc naredi neko neumnost, da to sabotira. Potem pa, ko smo že vsi res slabe volje, ker nismo božje volje izpolnili, se pa on spomne in naredi vesoljski potop. Dobesedno, no je to v barko brez barke. In to smo naredili tako, da smo na hidrant, ki je bil blizu, dali gasilsko cev in smo začeli zalivati ljudi. Ja, v publiki. In kakšni so bili odzivi? 85,3% dobri. Aha, kaj pa tistih 14,7%, pa rečemo, da so bili 180 stopinsko obratno. Aha, je bila kakšna tožba? Tožba ni bila, so bile pa že kakšno zamahvanje proti nam, grdi pogledi, pa ogromno besed, ki ne sodi na ta podcast. Kako zelo ste se veselili tistega trenutka, da ste vzeli jaz sem se ful veselil, sam nisem jaz to delal, je Gorazd to delal in on je pa tako, on je pa ful prijazen človek in prijeten in diplomatski in je on se zmeraj trudil, da ne bi preveč po ljudeh. In pa sem pa, kaj po folku in jih je malo, njih prav zalivo, tako da so šli čist mokri, smo bili pa malo žleh, smo pa kakšna dekleta, ki so imeli kakšne bele majice oblečene, jaz sem rekel, cilj. To zagotovo ni bilo božje naročilo, ne? To je pa neko spodaj. To je pa šibkost človeka, zato smo pa mi dol, božja previdnost je pa gor, to nas loči, Ja, zanimivih projektov si se lotil in se lotevaš v življenju. Zdaj, ko sem malo raziskovala o tebi, legendarni, a si ti tudi odpadel, kako se spominjaš teh časov? Z veseljem. Takrat ste kar preizkušali, ne, meje. Mislim, a veš, če se danes obrneš pa pogledaš, si rečeš, kako to, da nismo imeli v zaporu, ali pa vsaj, da nismo obtoženi bili česa. Ampak po drugi strani pa zagovarjam tisti čas, ker ta politična pravilnost, pa ta ne me zdaj narobe razumeti, ampak vsaka stvar, ki ni po špuri normale oziroma tega normalnega bita, se zdaj dojema kot neka deviantnost, ampak jaz mislim, da smo šli preveč v to neko puritansko družbo. Jaz mislim, da še zmeraj je kakšna. Če vzamem sebe, velikrat, ko sem bil mulj, so mi govorili, lega prtlikavc, lega škratak, lega mali, lega to pa to. Mislim, jaz imam debelo kožo, mene to ni preveč motil, vem, da mogoče nekoga bi, ampak tudi zdaj, če mi kdo reče, alo, mali, jaz mislim, ni hudega, jaz to vzamem kot očitno njegovo manifestacijo tega, kar vidi majhnega človeka. In
ne bi zdaj šel tle pa rekel, opravičite se mi pa rečete, naprej me kličete majhna oseba ali pa oseba manjše rasti ali pa nekaj takega. To se mi zdi čist brez veze. In tudi ta prevelika politična občutljivost na razmerje med spoloma, na razmerje med temnopoltimi, svetlopoltimi. Jaz mislim, da je šlo to vse preveč v Franče. Da je res en prst dvigne, pa je takoj vse narobe. V času snemanja okrog 2010 smo imeli mi predvsem to srečo, da politična klima še ni bila taka, pa da smo imeli podporo televizije, ki nam je omogočila, da nismo vedno vsako stvar, ki smo se jo spomnili, gledali skozi prizmo, a je to primerno ali neprimerno, ampak smo po lastni presoji, po najboljših močeh delali nekaj, kar se nam je zdelo zabavno, nekaj, kar je opominjalo na neko mogoče socialno problematiko, na neko politično problematiko ali pa samo na neko problematiko, ki je bila aktualna v tistem trenutku. Recimo, naredili smo en skeč Zemljokrast. To danes ne bi šlo skozi. Jaz mislim, da danes to ne bi šlo skozi. Jaz sem imel osebno probleme s tem. Mene so na poti na Gorenjsko, sem se ustavil na enem postajališču, kjer je bila tudi prodajalna sadja in zelenjave. In sem prišel in sem gledal, hodil sem nekaj kupiti in mi je prodajalec rekel, ni smešno. Sem rekel, prosim, ni smešno. Okay. To, kar ste delali z Albanci, to ni smešno. In je bilo malo me je stisnila, ne. Ampak spet ni bilo mišljen se delati norca iz albanske manjšine v Jugoslaviji, ampak prikazati neko realno stanje, ki se dogaja. Dejstvo je, da so že takrat, pa je bilo to 15 let nazaj, je bila albanska manjšina v velikem porastu, ne samo v Sloveniji, Črni gori, Makedoniji, in v teh, če bi šli gledati nek popis populacije, bi videli zelo ogromno. Statistike kažejo. Statistike to kažejo in to tako je. Tako da, ja, pa šalabajske tudi danes ne bi šli čez, sploh s kakšnimi pa misice, ki bruhajo in tako. Pa misice, pa vem, da smo imeli s Petrom Malkočem full lušen skeč, ki smo ga pri meni doma na bloku gor snemali na strehi, Fukam babo. Tega se... Ker ste znamovali generacije. Ja, ampak ni bilo tukaj šovinizma, ni bilo tukaj neke... Niste diskriminirali, žalili ste vse. Ne, žalili smo vse po vrsti. Danes pa to ne bi. Občutiš kaj te omejevanje svobode, ne vem, ko pišeš skeče, je veliko več tega pogovarjanja. Ja, definitivno. Že, če pogledava, kaj je v teh 10 letih približen, ki so minili od Institutu odpadu pa do najbližje podobne forme, ki je bila v petek zvečer, ko smo snemali skeče, ki niso bili nikakor vezani na oddajo, ampak so imeli neko svojo špuro. So ti skeči ne 10 milijonkrat bolj politično korektni, bolj mehki, prijazni in tako naprej. Tako da, če bi šla gledati tisto vsebino, pa to vsebino je popolnoma drugačna. Če je forma ista, je vsebina popolnoma drugačna. Tako da jaz mislim, da, še enkrat ponavljam, preveč smo občutljivi ratali. Preveč je ta politična korektnost začela krojiti tudi umetnost, če lahko temu rečem, ampak umetnost po eni strani se tudi deli na neko visoko ali pa klasično umetnost in pa na zabavno umetnost, to se pravi na neke uprizoritvene variante. In posebej na tem področju se mi zdi, da bi lahko majčkeno bolj odtegnili ročno zavoro. Recimo že oddaji, ki smo jo imeli najbrž 10 let nazaj na RTV-ju, Vse je mogoče, ki je bila oddaja, kjer je bilo 10-12 ljudi, ki so dobili neke naloge in so potem mogli igrati neke skeče, podoben kot improvizacijsko gledališče. Že tam je bilo velikrat kakšna stvar, ki mogoče danes ne bi šla sploh na javni, na nacionalni televiziji česa. Tako da mene to zelo žal, poskušam še zmeraj malo premikati meje, ampak glede na to, da si zdaj veliko odvisen od komercialnega dela, to se pravi, da ne delam samo za voljo nečesa, ampak sem velikrat tudi plačan, da naredim za specifičnega oglaševalca, specifičen oglas, predstavo, filmček, karkoli, je to kar oreng okvir, ki moraš zelo, zelo opaziti.
Posebej pa te, ki komercialno delajo, oni imajo pa še enkrat enih zakonov, ki jih omejujejo, da ne govorim za farmacevte, posebej za prehrambeno industrijo in tako naprej. Tukaj je ogromno enih okvirjev, kaj moraš paziti. Se ti zdi, da s tem humor potem izgublja svojo moč, svojo... Definitivno. Mislim, po eni strani izpostavlja potem ljudi, ki hodijo bolj po robu, so oni takrat bolj eksponirani. V Ameriki zdaj, če gledamo recimo forma stand-upa, ki je najbolj razširjena pri posredovanju mnenj s stand-upom, ti oziroma monodramo lahko najlažje posreduješ neko mnenje oziroma nek lik predstaviš, ki ima mogoče malo radikalna stališča, če tako rečemo. Se je v zadnjih 10 letih se je znižal ta prag, ampak v zadnjih par letih po koronskem času se mi zdi pa, da že v Evropi, recimo Jimmy Carr pa podobni, pa kar premikajo meje, pa za nalaž poskušajo malo videti, kako daleč lahko grejo in mislim, da nekako uspeva, no? Ampak še zmeraj Ricky Gervais je tudi eden takih, ki je rekel, da ljudje preveč dajejo na to, kaj si drugi mislijo, ne pa kaj je prav. Se pravi, vsakdo ima lahko mnenje in vsak misli, da je njegovo mnenje absolutno in pravilno in da mora tako biti in da družba gre zmeraj bolj v to smer in da temu ni prav. To, če ima nekdo mnenje, še ne pomeni, da je to mnenje pravilno ali pa da je tisto, ki bi moralo veljati za vse. No, ampak ti si vseeno že 30 let na sceni, več že? Koliko? Kaj šteješ ta leta? Ja, če tole je že bilo... več kot 30, ne? 32 let nazaj. No, kako se je mogoče ta krivulja? Je to v valovih gre ta... Ne, jaz mislim, da če pogledamo neko politično korektnost, da eksponentno narašča, ampak še zmeraj manj, ampak pušča pa nek sivi prostor, neko sivo cono, ki omogoča, da mogoče ti kaj narediš. Sej, če pogledamo socialna omrežja, na socialnih omrežjih, nažalost, za vse debile in za vse dobrotnike je prostor, ampak socialna omrežja že omogočajo nekaterim, da postajo, to se pravi, da pošiljajo ven to svojo videnje, kakšen humor tudi oni vidijo. In jaz zelo rad spremljam humor, pa ne me narobe razumeti, z Downovim sindromom osebam, z invalidi, z temnopoltimi, pa tako, s temi socialnimi skupinami, ki so najbolj, bom rekel, na udaru, ampak po drugi strani jih pa zelo spoštujem, zelo cenim in se mi zdi to najbolj normalno. Če se ti znaš iz sebe norca delati, da se potem iz ostalih norca delaš, se mi zdi to v redu, seveda imam pa tudi jaz neko mejo, ki se mi zdi, da se jo ne sme prestopiti. Ravno prej si govoril, da vseeno zaradi tvoje višine, da so leteli kakšni komentarji, je bil humor tisto sredstvo, ki te je reševalo tudi. Mislim, reševalo niti ne, ker ni bilo kaj reševati, ker jaz dejansko nisem čutil, jaz nisem prišel domov pa joku, mami, zakaj sem tako majhen, pa to, jaz sem poskušal pač si izboriti svoj prostor v družbi s tem, da sem bil to, kar sem. Jaz sem bil vedno gobec, vedno me tepe jezik, jaz dvakrat rečem, enkrat pomislim, glih obratno bi mogel. In se mi zdi, da pol ta humor, ki me spremlja že celo kariero, je pa prišel zraven in je del moje osebnosti, tako kot je moja višina. Zdaj, ta tvoj humor, lahko ga spremljamo zadnje čase tudi spet po televiziji. Po nekaj letih si se vrnil v vlogi voditelja z Nino Senar. Po 10 letih. Nina je vmes šla čez eno zelo težko preizkušnjo in tudi pri nas govorila o tem. Sta bila takrat kaj na vezi? Kako si ti spremljal tisto njeno bitko? Če čist po pravici povem, Ninino stanje se je manifestiralo tudi v tem, da se je odrezala. In jaz sem skušal stopiti v kontakt z njo, vedel sem, da nekaj ni v redu, ampak po tolkem času, ko nisva imela kontakta, sem razumel, da ona potrebuje prostor in čas zase. In sem to spoštoval. Predvsem sem pa razumel, zakaj se ne javlja, ker je potrebovala seveda
ogromno energije, časa, volje in sploh preprocesirati, kaj se dogaja zase. Tako da tista luknja v najnem prijateljstvu, če temu tako rečem, je bila meni čist normalna, glede na situacijo, ki je ona preživljala. Rabila je nekatere ljudi, da so ji stali ob strani in tisti ljudje so ji stali ob strani. Bilo jih je zelo, zelo malo, ampak očitno je bilo to, kar je potrebovala in je pozitiven rezultat. Zdaj je boljš, kot je bila, ampak je še več ima zagona, še več ima volje in predvsem pa neko na novo odkrito spoštovanje do zdravja, do življenja in do ljudi, ki so ali preživljajo iste stvari, kot jih je preživljala ona. Si mogoče, ko si izvedel za to njeno zgodbo, tudi ti si en tak človek, ki prekipevaš od energije, si kdaj, mogoče se malo zazrl, če je preveč vsega, si imel kdaj težave ali te energije pri tebi kar ne zmanjka? Mene zelo težko človek spravi depresijo ali pa da me v slabo voljo. Mislim, bolj ko sem star, bolj se sekiram zaradi stvari, ki jih v mladosti niti ne bi porajal. To so socialna klima, politična struktura, garnitura vlade, ekonomske kazalci in razmere. To me zmeraj bolj matra, ampak spet ne toliko, da bi me čist deprimirala. Meni se zdi, da je predvsem stvar, ki me najbolj moti, je ta kultura dialoga je šla zelo v franže in se mi zdi, da neko spoštovanje vzajemno med ljudmi, ki je bilo še 30 let na visokem nivoju, je zdaj vedno nižji, dno je vedno nižje. Zelo rad potujem, sem potoval in recimo ena stvari, ki se me je zelo dotaknila na Kitajskem, je bila to spoštovanje do starejših, ki ni bilo pridobljeno, ampak je bilo vcepljeno. Se pravi, starejši človek ima več izkušenj in ne rabiš ti mulj sploh vedeti, kva to je, spoštuj ga. Ko boš enkrat ti star, boš zavedel, zakaj si ga spoštoval. In zdaj, ko sem jaz star, pa imam izkušnje, pa vem, da lahko nekomu pomagam in sebi pomagam s tem in svojim prijateljem, družini in tako naprej, vem, zakaj je bilo prav, da sem jaz starejše takrat spoštoval. Zaprav, stvari, ki me motijo, so te, ampak še zmeraj ne dosti, da bi me spravljal slabo voljo. Kakšne tragedije, ki se dogajajo, kakšne zdravstvene probleme, ja, to me deprimira, ampak težko me je slabo voljo spraviti. No. Zelo težko me je dol držati. No. Kje pa najdeš tisti svoj mir? Živiš na Zaplani, ne? Ja, malo si tudi samooskrben, sem prej omenila. Ja, imaš svoje kokoške. Hotel sem prinesti šnopskega kuham, pa ne vem, to sem rekel, raje šport. Smo spet zabava. Pri politični korektnosti. Ja. Politični korektnosti, ja. Šel sem malo na Zaplano, ampak da po pravici povem, ne zaradi tega, ker sem si želel, tako kot Drnovšek. On je šel, na Zaplani so neke zračne toplice, je veliko energijskih točk, ki dejansko ljudem, ki so mečkam bolj new agerski ali pa mečkam bolj holistični, veliko pomenijo in tudi dajo veliko na to. Ampak zaradi tega, ker je žena verbala zemljo. Aha. Čisto praktično. Čisto. Iz praktičnega. In danes itak ne vem, kako bi si mlad človek sploh lahko privoščil stanovanje v Ljubljani, kaj šele zemljo nekje okrog Ljubljane. Takrat so bili pa te ekonomski kazalci dosti bolj prijazni, material je bil dosti, recimo Jernej Kogovšek, dober prijatelj moj, je glih kar hišo postavil. In ker sva se veliko družila zaradi tega, ker sva v isti predstavi pa v istih stvareh na televiziji nastopala, sva bila veliko tudi skupaj in on je zelo didaktičen, zelo urejen človek in si je pisal stvari in me je sprašal, koliko je bilo pa to, pa kaj ste pa ti, kako si pa to naredil, ker on si je tudi želel čim več stvari, če že ne sam narediti, ampak imeti pa vpogled, kako pa kaj je narejen. Ne sam, da dobi bajto na ključ, ampak ne, jaz pa hočem vedeti, kako bo ta ogrevanje, pa kako bo voda, pa zakaj je ta fasada, zakaj so ta sidra, zakaj je ta plata in tako naprej. Jaz sem tudi zelo veliko sam delal na bajti in ko sva primerjala izkušnje, predvsem pa cene, sva ugotovila, da je minimalno 3-kratnik cene. To se pravi. V kolikih letih? Jaz sem hišo postavil 2010, ono je pa lansko let, se pravi v 15 letih. Ampak glavni premik se je zgodil po koroni. Tistih do 17, 18,
so cene bile še nekako zmerne, ali pa zmerno naraščale, potem je bilo pa kar naenkrat bomba in je sam ulavčilo. Tako da on je manjšo bajto, ki je postavil za skoraj 3-krat več denarja. Kar malo grozljivo, ko se človek... Če pomisliš, Ker plače niso šle. mlad človek zdaj, da bi, a veš, si tudi kredite ne more dobiti, če dobi kredit, so ubijalski, Bitcoin je pa pravljica, ki so trem se usrali, 1 milijon se pa ne more, mislim, ni to, da boš kar tako naredil in boš imel denar, ne. Tako da je težko, je sigurno to težko. No, in ko sem gor postavil hišo, potem je pa z okoljem, ki te obkroža, pridejo te stvari, ne. Imam njivo, neki zelenjave sam predelujem, imam kokoške, imam domača jajca, šnopc kuham, kakšne suhomesnate proizvode delam z sosedi in s tistimi, ki imajo več znanja kot jaz. Tako da, ja, in tudi te stvari mi več pomenijo, no. Včasih mi je bilo vseeno, ker si mulc, ne razmišljaš o tem, ne, je bolj žur, pa nasproten spol, pa tako naprej. Zdaj mi je pa dobra kapljica, pa dobra jed, dobra salamca, domača solatka, sploh ti ne morem povedati, kakva je razlika med jajcem, že barvo, pa okusom domačim ali pa kupljenim, ne. Tako da to mi pa zdaj veliko pomeni. Si pa tudi ljubiteljski kuhar, ne, če sem prav zasledila. Ja, jaz sem imel veliko srečo, da sem bil blagoslovljen, da je en moj prijatelj me prosil, če bi delal eno oddajo, ki se je imenovala Kuhinja na kolesih. In je bila začetna ideja samo, dajmo delati eno oddajo, ki bomo kulinarično predstavljali regije po Sloveniji. Ne, pa sem rekel, ne, dajmo narediti malo bolj dinamično, dajmo še neko aktivacijo nečesa, kar je tam v tistem kraju, recimo, če gremo v Planico, pejmo v vetrovnik ali pa pejmo z ziplinom dol se z Planice, če smo nekje na Gorenjskem. Ne. In so na Popu takrat požegnali to idejo in mi smo posneli 4 sezone, meni se zdi, the best oddaj, ki ne samo, da predstavljajo specifične regije v Sloveniji, ampak tudi znotraj teh regij, gostince, kuharje, jedi in aktivnosti, ki jih lahko počneš v tistem kraju. Ne. Jaz osebno sem bil najmanj sem poznal in sem bil najbolj presenečen pozitivno in imam še zmeraj najboljše odnose z ljudmi iz Prekmurja pa Koroške. Vseeno tudi ta Vipavska dolina, Notranjska in Gorenjska, ki smo še delali, smo tudi super, ampak najbolj so se mi pa dotaknili, ker sem jih tudi najmanj poznal, Koroško pa Prekmurje, in se mi zdi, da to sem že slišal, ker sem bil mulc, pa sva ženo veliko potovala, Južna Amerika, Srednja Amerika, Azija in tako naprej. Ja, vse lepo, da svet vidiš, ampak a si videl Slovenijo? In pol, ko sem tuhtal, ne, jaz še nisem bil v Mežici, jaz še nisem bil v zadnji za Kortam, še nisem bil v Lendavi in tako naprej. Ne? In sem pol dosti več se orientiral prvo na to lokalno skupnost in sem ful zadovoljen in res apeliram na vse, ki bi radi videli svet, da prvo vidijo Slovenijo. Da ima, kakor smo majhni, kakor je ta globalna vas povezljiva in po cestnem, in po letalskem, in po internetnem prometu. Ne, treba je jedke in si vzeti čas in videti svoje, prvo preden greš. Ali pa usporedno, ko hodiš še drugam. Se pa rad vračaš vsako leto v Belo krajino, je temu še tako? Ja, letos grem spet. Bela krajina, mislim, Kolpa, ljudje, okolje, pa če sem iskren, tudi hodam nekam, kjer ni najbolj turistično, najmanj skoraj turistično od cele Kolpe, in mi tudi paše, ker zaradi prepoznavnosti, sploh na Hrvaškem, ki je pol Slovencev ali pa 3/4, kdaj ni dopust, ker se ne morem sprostiti, na Kolpi je to, kar drži. Ja, nič, Miha, počasi sva prišla do konca najnega pogovora. Zdaj pa imam za konec za vsakega gosta pripravim 3 časopisne naslove, ki so plod moje domišljije, pa potem gost pokomentira, če bomo to lahko kdaj o njem brali. Prvi je takšnle: Miha Brajnik odpira kmečki turizem in se poslavlja od odra. Je opcija, da boš daj tam na Zaplani gostil s svojimi suhomesnatimi izdelki in žganjem in rekel adijo nori pa noreli svet? A veš, da sva že 15 let nazaj, pa celo 20 ženo rekla, a ne bilo da best, ker imela midva ene 5 sobc, pa
Jaz imam full friendov, ki bi prišli gor, kaj odigrati, kakšen stand-up, kakšni muzičarji, kakšen jam session, pa tako. In je to neka dodatna vrednost hostlu ali pa recimo takmu, ko sva potovala, sva to po svetu videvala, ne. Definitivno še zmeraj ta ideja ni umrla, je malo zamrla, ni umrla, ampak ne vem, če bi pa križ naredil čez uprizarjalne umetnosti. To pa po moje zaenkrat ne. No, potem pa tale drugi naslov zate. Miha Brajnik in Nina Osenar v odrski predstavi leta. Zdaj na televiziji se res dobro ujameta, vsi pravijo, da ste tak pravi voditeljski par. Boste kdaj to energijo prenesla tudi na odre? Bila je že ideja, da se to naredi. Jaz mislim, da je obstaja realna možnost, ampak oba bi mogla najdeti, sploh Nina v svoji. Nina je človek, ljudje mogoče ne vejo, Nina dela 48 stvari naenkrat. Potem, ko je bila par let paralizirana, lahko rečemo. A ne? Tako da, če bo ona in seveda tudi jaz najdla čas, da se lotva enega gledališkega projekta, definitivno. Bili so že pogovori, ampak spet, veš, midva naj druži tudi ta politična nekorektnost. Nina je en tak fejs dec, da ko ga ti spoznaš, veš, jaz sem odraščal z Nino Osenar v Playboyu, pa v Misicah, pa v tako, ne, in ustvariš si neko podobo, nek fiksen lik, ona je pa tudi taka, ful res prijazna do vsazga, čist vsazga posameznika, ki je ful prijazna. Ne, jaz sem mislil, ko sem jo prvič videl in sva spregovorila par besed, se je lepa, ampak ne da pa preveč od sebe, pa to ne. Od najnega prvega globokega pogovora, pa ko sva preživela malo več kot 5 minut skupaj, sem jaz 360 stopinj obrnil. Ona je, ko bi se pogovarjal z najboljšim prijateljem v formi, tudi otroci gledajo to, ne, ta podcast, ja, v formi čudovitega bitja. Zelo lepo si to povedal. Ja. Upamo, da bo vsaj Nina tale delček videla. Nina to ve. In potem še tretji naslov, zdaj si tako lepo povedal, da ne vem, če sploh greva še v to temo. Slovenski igralec se podaja v politiko. Drugo leto so volitve, bi kandidiral za župana Vrhnike, Zaplana je občina Vrhnika. Ne? Ja, spada Zaplana spada pod polovico Zaplane, ali pa malo več je pod Vrhniko, nek del je pa pod Logatec. Tako da Zaplana je zelo ogromna, mislim, da je nekih 7-8 km dolga. To je res velika stvar. Ne. Nikoli. Na zadnjih volitvah sem izrazil svojo javno podporo enemu kandidatu, ki je v svojem programu edini imel zelo socialno orientiran program, tako za mlade družine, mlade ljudi, kulturo, pa neko politiko sprejemanja, ne pa politiko zavračanja in neko konzervativno politiko. Ne. Tako da poskušam še čim manj, pol, ko sem tuhtal, sem rekel, pa zakaj se petlaš, res ni dobro, da se opredeljuješ, ker pri nas tudi ratujemo zelo bipolarni, zelo podobni nekem ameriškem sistemu, ali si lev, ali si desen, ali si naš, ali si njihov, ali si črn, ali si bel, kar mi ni všeč, ampak ne, mislim, da pa upam, da se zarečenega kruha ne poje največ, ampak ne bi šel. Zaenkrat kar 100% ne. Torej se bolj veselimo kakšne predstave nove. Kje te lahko gledamo, razen po televiziji? Ja, v Špas teatru igramo predstavo Audicija, igram še v predstavi Kako se znebiti bodočega moža. Pridite v Mengeš ali pa kjerkoli gostujemo Špas teatrom. Pripravljajo se pa tudi drugi gledališki projekti, pa ne bi zdaj raj nič povedal. Pa kakšen stand-up, ki imam. Torej ne počivaš, kmečki turizem zaenkrat zostaja za penzijo. Ja, to je, veš kaj, tudi moj prvi sosed je Oštarija, ki ima 12 sob, pa gostilna in bar in gostilna, se ful dobro razumemo, jaz sem tudi velik tam, največ materijala tam dobim in mogoče tudi z tega naslova nočem
da bi kar neka konkurenca ratala tam. Mislim, da ko se bomo malo razvili, ko se turizem se dobro razvija na Zaplani, bo potem prostor tudi še za kakšen tak hostel ali pa tak Airbnb, ne vem, bom videl. Se veselimo, bomo prišli na okoli. Najlepša hvala za vse zgodbe, ki si jih delil, za vse besede, za vse misli in se vidimo še kdaj. Hvala za povabilo, bilo mi je izredno prijetno. To je bil Šokcast, hvala, da ste bili z nami.